Razstava transformacije lesa je na eni strani gostujoča razstava, na drugi strani pa razstava v bistvu, ki izkazuje to sodelovanje, zdaj že kar kontinuirano sodelovanje z Nacionalnim muzejem moderne umetnosti v Zagrebu. Namreč transformacija drva je bila razstava, ki se je odvijala v začetku leta 2022 v Zagrebu, v Muzeju moderne umetnosti in je predstavljala dela iz zbirke tega muzeja, dela v lesu, večinoma kiparstvo, ne izključno. In ko smo se pogovarjali o prenosu te razstave kot gostujoče razstave v Galerijo Božidar Jakac, smo prvo ugotovili, da je ta prostor precej večji od prostora, ki ga je imel Muzej moderne umetnosti na razpolago, in seveda se je takoj porodila ideja, da vzpostavimo neko dialoško razstavo. Skratka, da v celo kompozicijo razstave vključimo tudi dela iz Galerije Božidar Jakac. Skratka, dela v lesu. In del v lesu je v naši zbirki veliko iz preprostega razloga, ker je Galerija Božidar Jakac in okolica pravzaprav tudi že vrsto let prizorišče mednarodnega simpozija kiparjev Forma Viva, ki pa ima za temo oziroma material ravno v Kostanjevici na Krki les. Zato je razstava sama pravzaprav nek podaljšek vsega tega, kar lahko obiskovalci vidijo zunaj, preden stopijo v muzej. Skratka, če se na tej razstavi predstavlja 50 umetnikov z 68 deli, je 14 od teh umetnikov delalo tudi v parku skulptur Forma Viva. Skratka, njihovi kipi so v okolici muzeja. Tako da je sama razstava na nek način v interjerju je povabilo tudi v eksterjer. Zdaj, spet, zakaj razstava v lesu? Že kolegi v Zagrebu so ugotovili, da je pravzaprav les v tem geografskem področju bil vedno zelo pomemben material, tako, bom rekel, v ekonomiji, gospodarstvu, kot tudi seveda v kulturi in umetnosti. In da je ogromno umetnikov od začetka 20. stoletja pa vse zdaj do, bom rekel, sodobnega časa delovali v lesu, se izražali v lesu. In spet imamo eno lepo navezavo pa tudi na to dejstvo, da je pravzaprav danes, ko razmišljamo o okolju, o gozdu, o drevesu, da zelo hitro pridemo do tega vprašanja, kakšen je pa pravzaprav naš odnos ljudi pravzaprav do tega okolja, in da je les en od teh, bom rekel, trajnostnih materialov, ki jih lahko vedno znova uporabljamo in se bo vedno znova obnavljalo. Seveda, če to delamo bom rekel, z neko zdravo mero razuma, če se ne pretirava. In seveda v Sloveniji in širši okolici imamo to srečo, da nam gozdov in lesa trenutno ne manjka. Tako je ta razstava na nek način tudi, bom rekel, posvetilo lesu kot materialu. Ker dejstvo je, da seveda zdaj v sodobnem času je les seveda se veliko manj uporablja za umetniška dela, kot se je uporabljal recimo pred 100 leti, preprosto zaradi tega, ker je na voljo veliko drugih materialov, cenejših materialov, ki jih je mogoče lažje obdelovati, ampak kljub temu se umetniki še vedno odločajo za ustvarjanje tudi v lesu. Razstava transformacije lesa pa po drugi strani prikazuje ta historiat, prikazuje eno zgodovinsko povezovalno zgodbo, kako se je v bistvu kiparstvo in nasplošno umetnost, moderna in sodobna umetnost razvijala tam nekje od leta 1900 pa vse do današnjega časa. Zdaj, kustosinja izvorne razstave v Nacionalnem muzeju moderne umetnosti v Zagrebu, Tatjana Garelič, je razstavo razdelila na 3 dele. To so, prvi del je korenine,
drugi del deblo in potem zadnji del veje. V tem spektru korenin seveda se prikazuje ta nek zgodovinski aspekt. Skratka, umetnost v začetku 20. stoletja, prvo delo, ki je na razstavi iz leta 1901, František Bilek, in potem recimo ta segment korenin nekje sega do te druge svetovne vojne. In korenine pravzaprav predstavlja eno vrsto umetnosti, kjer je ta reprezentacija zelo jasna, zelo pomembna in zelo jasna. Recimo František Bilek prikazuje motiv iz Biblije, Jezus in Marija Magdalena, kar pomeni, da je ikonografija jasna. Mi imamo zgodovinsko oziroma mitološko referenco pač tega motiva. Recimo potem imamo tu delo Ivana Meštrovića, Kriatida, kjer je spet en klasičen motiv, figura, skratka človeško telo reprezentirano, bom rekel, v relativno realistični luči. Pa potem recimo vse do nekega socialnega realizma, tam 20. in 30. let, recimo Vojta Baniž, Žena iz Predgrađa, ali pa France Kralj, Hrepenenje, skratka umetniki, ki so v bistvu delali v nekem duhu socialnega realizma, zelo angažirani umetniki, ampak še vedno zelo narativni. Zdaj seveda po drugi svetovni vojni se narativ v umetnosti zelo spremeni in pridemo pač do skupine umetnikov oziroma do neke vrste skoraj mednarodnega sloga, kjer se v bistvu umetniki izražajo skozi to maso lesa. Na eni strani jim je pomembno, da je material kot takšen les viden v samih kipih, skratka, da tega ne skrivajo. Po drugi strani pa je v bistvu pomembna ravno ta masa, ta bom rekel, monumentalnost teh figur. In to, recimo, kar se je dogajalo v 50. in 60. letih 20. stoletja, nekako zelo dobro ponazarjajo kipi Branka Ružiča, ki je tu za mano, ali pa recimo Dragica Čadež, Šime Vulas, Ksenija Kantoci in podobni avtori, ki so blazno karakteristični in so načrtno, pravzaprav nekateri od njih, ustvarjali v lesu. Seveda v tem segmentu najdemo tudi cel kup umetnikov, tako imenovane naivne umetnosti oziroma likovnih samorastnikov, recimo Bogoslava Živkoviča ali pa Petra Smajiča, ki pa spet nekako kontrirajo, kljubujejo tem, bom rekel, akademskim tradicijam, ki izhajajo iz tega nekega klasicizma, pravzaprav od antike naprej. Skratka, kljubujejo tem proporcem, recimo človeške figure in tako naprej. Ampak tudi recimo Šime Vulas ali pa Dragica Čadež v svojih skulpturah stilizirajo to figuro skoraj do konca, da mi pravzaprav zelo težko prepoznamo recimo neko telo, neko figuro, ampak po drugi strani pa je pogosto še vedno prepoznavna. In zdaj, glede na to, da je v tem povojnem obdobju se umetnost zelo razširila v različna področja, v različne smeri, se sočasno z temi kipi, ki so predstavljali to neko maso, monumentalno maso v lesu, istočasno pojavila tudi produkcija ene take geometrične umetnosti, ker je pravzaprav les bil samo en element, ki je bil pogosto kombiniran z drugimi materiali. Tle je v bistvu še en korak naprej v to sodobno dojemanje umetnosti in sveta. In nenazadnje, zdaj v teh 60., 70. letih je ta geometrična umetnost, ki je bila pogosto barvana, ravno obratno od umetnikov pač te mase, hotela izpostaviti oziroma zakriti ta material. Materiali so pogosto brušeni, so barvani, so geometrijski
lahko bi bili tudi plastični, ne? Ampak so v veliki večini leseni, ampak z dodatki, ne? Skratka, in na nek način je ravno ta produkcija geometrijske umetnosti, ne, v 60. letih pomenila ta prehod v moderni svet, ne. Nenazadnje se je v tem prostoru Slovenije in takratne Jugoslavije ravno od začetka 60. pa do konca 60. let zgodil ta največji preskok v družbi, v ekonomiji, v načinih življenja, ne, nazadnje, ne. Modernizacija se je dogajala s polno paro in na nek način ti umetniki pravzaprav z nekim pozitivnim duhom gledajo v prihodnost, ne, nekaj, kar v bistvu danes v umetnosti v tem času, ne, zelo težko prepoznamo, ne, ta pozitivna misel, ne, da bo v bistvu znanost, tehnologija, družbeni napredek omogočil boljše življenje v prihodnjih desetletjih, danes ne obstaja, ker ne živimo v takih časih, ne, danes so prospekti, ne, zaradi raznih okoliščin, ali so to okoljske, ali družbene, ali socialne, veliko bolj črnogled, ne. Zato je v bistvu ta, bom rekel, časovna kapsula te geometrijske umetnosti blazno zanimiva, da nekako zapopademo ta duh časa, ne. Zadnji segment, ne, te razstave pa je, ne, kot je imenovala kustosinja Tatjana Garelič, veje, ne, pa pomeni pač to razvejanost, ne. Postmodernizem, vse tam nekje od sredine 80. naprej je pravzaprav vzpostavil paralelne svetove, ne, kjer je pravzaprav v umetnosti vse mogoče. In to spet nekako odslikuje družbeno situacijo, ne, odslikuje, bom rekel, to masovno kulturo in masovno potrošnjo, ne. Umetniki v bistvu dematerializirajo kip, ne. Te monumentalnosti ni več, ni potrebe po tem, ne. In vedno več je recimo kompozitnih skulptur, tako kot je recimo primer Ivana Kožariča, ne, že iz 70. let, ali pa Mirka Zrinščaka, ne, in v bistvu tle ni mej, ne, bom rekel, tej postmoderni paradigmi. In na nek način, ne, se tu odraža spet ta naš svet, ne, svet potrošništva, svet vsega tega, kar mi mogoče vržemo stran, pa bojo ti kiparji pograbili in v bistvu ponovno uporabili v nekem drugem kontekstu. In ja, razstava se seveda zaključuje, ne, s to heterogenostjo, ki jo v bistvu živimo danes, ampak spet ta heterogenost preprosto samo odraža ta nek duh prostora in časa, ne, v katerem živimo.